smo 90. ko smo se osvajali in osamosvojili, bistveno več pričakovali, tudi samo osebno nisem pričakoval, da nam bodo državo ukradlo par posameznikov, tako na bančnem kot gospodarskem področju in seveda žal tudi na političnem. Ta strankokracija je postala neznosna in pravzaprav zelo škodljiva, zato pa smo danes na, po mojem, zelo nizki točki ali pa blizu nule, kot bi lahko v bistvu bili drugače. Ljudska stranka? Ja, pravzaprav glede na ankete in prepoznavnost v slovenskem političnem prostoru se bojim, da je torej v nadaljevanju zatona. Da je v nadaljevanju zatona. Žal. Ne vem, to morate vprašati vodstvo stranke. Skratka, če mene vprašate, bi bilo potrebno narediti neke konkretne korake in seveda postati prepoznaven tudi v teh kritičnih časih, dati ljudem upanje in povedati, da je potrebno narediti samo to, da se vrne tisto, kar se je vkradlo nazaj v Slovenijo, tisti, ki so pa pokradli, pa zaseže premoženje. Hvala lepa. Tudi vam.